Katera znamenja pričajo, da so ženske revnejše kot moški? Virginia Woolf, Lastna soba. Nemogoče je, da bi lahko katerakoli ženska v preteklosti, sedanjosti ali prihodnosti imela Shakespeareovo genialnost. Mačke tudi ne pridejo v nebesa, čeprav imajo nekakšno dušo. A je to položaj ženske? Stala je pri vhodu za igralce in je rekla, da bi rada postala igralka! Zakrpaj nogavice! In popazi na omako! O pudlih, ki plešejo in o ženskah, ki igrajo! Ženska nikakor ne more biti igralka! Ne more! Takrat mi je bilo všeč, ampak zdaj mi je pa žal. Za ribico.